takšen dan, en dan pred prvim nastopom, kako poteka, kaj sta Špelo počele in kaj še bosta? Zjutraj smo še na trening, smo naredili trening v K2, potem gremo na kakšno kavico ponavadi. Zdaj še enkrat na vodo, zvagati kajake, se pripraviš, se s trenerjem pogovorimo, kako bomo veslali, kaj treba še kakšne malenkosti popraviti. In ponavadi je to to. Pa dobro se naspati, čeprav dosti krat ne. In ja, jutri gas. Sicer pa, Anja, ne vem, nazadnje smo se videli ob v Ljubljani, ja, na tistem srečanju. Ker nekaj časa je takrat bilo še vmes, torej med našim srečanjem in današnjim dnem, kaj ste še počeli, ste bolj spuščali intenziteto na treningih. Kako so potekali ste finalne priprave? Mislim, zadnji trening ni bil tako intenziven kot prejšnji tedni do svetovnega prvenstva, nekoliko smo bolj delali na tistih manjših podrobnostih, da je čim boljše. Še vedno smo veliko veslali K2, mogoče malo več kot prejšnje tedne. Naredili smo kar nekaj težkih treningov v K2, da smo videli, kako gre na tej hitrosti. Bilo je vse super, dobro, tako da ne vem, nastrpno pričakujemo jutri in upamo, da bo čim boljše. In ne vem, bomo videli, kako so pripravljene tudi naše konkurentke. Vi kot debitantka, srček dela? Ja, bije, še posebno po noči, ko treba spati, ko 2 dni do tekme, kdaj malo slabše spim. Upam, da danes bom dobro, če ne zjutraj, še vedno imamo tekmo še ob 11. ali 12. tako da se lahko naspim, ampak če ne je res, sem bolj tako nestrpna po noči, ampak ko je čas za odvesla, takrat vse mine in je dobro. Prej ste omenili konkurenco, ste se že sprehodili preko štartne liste oziroma čovni, ki so pripravljeni? Ja, ponovadi rečemo, da ne bomo, ampak tako vedno ne ko pogledaš, da vidiš, koga dobiš, ker imamo 3 skupine, pogledali smo, kje smo mi, koga imamo in zaenkrat je vse v redu, smo zadovoljni skupino in imamo veliko možnosti, da gremo že v kvalifikacijah naprej, ampak tudi, če nam to ne rata, so pol še pa v finale in mislim, da ja, sigurno bomo v finalu in tam je vse mogoče in ciljamo na najvišje mesto.